V oddaljenih kotičkih Osončja, mnogo dlje od Neptuna in Plutona, bi se lahko skrival neznani planet. Astronomi predvidevajo, da gre za orjaka do 10-krat težjega od Zemlje. Menijo, da je njegova orbita izredno podolgovata in nagnjena, te da traja 10.000 zemeljskih let, da ta planet opravi en sam obhod okoli Sonca. To hipotetično telo je sprožilo veliko polemik med različnimi skupinami astronomov in do danes ga še nihče ni videl. Zakaj potem nekateri znanstveniki sumijo, da 9. planet res obstaja? In zakaj ga še nismo odkrili? Sončni blok. Že od nekdaj vemo, da se med množico zvezd, ki na videz mirno žarijo na nebu, nahaja peščica takih, ki spreminjajo svojo lego skozi čas. Stari Grki so jih imenovali planetes, kar pomeni pohajkovalci. Med njimi stopata Sonce in Luna zaradi svoje velikosti in svetlosti, medtem ko ostalih pet, Merkur, Venera, Mars, Jupiter in Saturn, na videz močno spominja na zvezde. Občasno se jim pridruži še kak komet, vendar je teh sedem pohajkovalcev spremljalo človeštvo skozi celotno zgodovino, kar jim je v večini kultur prineslo status bogov. Sistematično opazovanje neba in razvoj matematike so omogočili, da smo te pohajkovalce bolje spoznali in ugotovili, da niso misleče božanstva, temveč da sledijo določenim pravilom, kar omogoča zelo natančno povedovanje njihovih prihodnih položajev na nebu. Razvoj teleskopa od začetka 17. stoletja nam je omogočil, da smo pogledali globlje v vesolje in odkrili objekte, ki so prostim očem nevidni. Od takrat smo v Osončju odkrili številna večja in manjša telesa, s katerimi se delimo naš dom. Kljub velikim naporom in natančnim opazovanjem neba pa smo do danes s teleskopi odkrili le dva planeta v Osončju. Trenutno med astronomi vlada prepričanje, da smo na pragu novega velikega odkritja. Obstajajo namreč številni dokazi, ki nakazujejo, da se v daljnih kotičkih Osončja skriva ogromen deveti planet. Če se napovedi izkažejo za resnične, se bodo njegovi odkritelji pridružili peščici elitnih astronomov, ki so se lahko pohvalili z odkritjem novega planeta v Osončju. 13. marca 1781 je nemškemu astronomu Williamu Herschelu uspelo zgodovinsko odkritje. Tiste noči je prvič s teleskopom opazil planet Uran, pri čemer je sprva mislil, da gre za zvezdo. Ko pa je znanstvenik čez nekaj dni ponovno obrnil pogled proti temu nebesnemu telesu, je opazil, da se njegova lega glede na okolišnje zvezde spremenila. Herschel je hitro dognal, da ta objekt ne more biti nič drugega kot komet. Šele nadaljnja opazovanja so potrdila, da je Uran v resnici planet. Izkazalo se je, da je polmer njegove orbite kar dvakrat večji od polmera Saturnove orbite, s čimer je Herschel dejansko podvojil velikost takrat znanega Osončja. Leta 1820 je francoski astronom Alexis Bouvard skoraj postal drugi odkritelj planeta v zgodovini. Njegove naloge so vključevanje izračunavanje nebesnih položajev nekaterih planetov ter natančna merjenja njihovih dejanskih lokacij na nebu. Ugotovil je, da se Uranove lege ne skladajo z matematičnimi izračuni. Bouvard je to svoje glavost planeta razložil s tem, da je predvidel obstoj velikega oddaljenega planeta, katerega gravitacijski vpliv izmenično upočasnjuje in pospešuje Uranovo gibanje. Čeprav je Bouvard izdelal izračune, kje na nebu bi se ta neznani planet moral nahajati, so ga astronomi neuspešno iskali še naslednjih 20 let. Leta 1846 je francoski astronom Urbain Le Verrier odkril nenatančnosti v Bouvardovih izračunih, kar mu je omogočilo, da je izdelal lastne napovedi o tem, kje bi se moral nahajati osmi planet Osončja. Svoje izračune je poslal Berlinskemu observatoriju, kjer je astronom Johann Gottfried Galle odkril Neptun še isto noč po prejemu Le Verrierjevega pisma. Tako se je velikost Osončja še enkrat povečala za polovico. Astronomi pa so kmalo ugotovili, da se nebesne lege Urana in Neptuna še vedno ne ujemajo z opazovanjem.
To je prepričalo ameriškega astronoma Percivala Lovella, da v Osončju obstaja še deveti planet, ki moti tirnico obeh ledenih orjakov. Tako se je začel lov na neznano planetarno telo in leta 1930 je Clyde Tombaugh dejansko odkril Pluton, katerega lega se je dobro ujemala z Lovellovimi napovedmi. Vendar izkazalo se je, da je šlo za neverjetno naključje. Plutonova masa je namreč več tisočkrat premajhna, da bi lahko povzročila motnje v gibanju Urana in Neptuna. Zaradi njegove majhnosti je Mednarodna astronomska zveza leta 2006 izključila Pluton iz prestižne kategorije planetov in ga klasificirala kot pritlikavi planet. Izkazalo se je tudi, da so bile navidezne nepravilnosti v legah obeh ledenih orjakov dejansko posledica napak v astronomskih meritvah. Čeprav od odkritju tega ni bilo mogoče vedeti, pa se je izkazalo, da je Pluton prvi odkriti član ogromne družine majhnih nebesnih teles v Kuiperjevem pasu, ki se razprostira na razdaljah med 30 in 50 astronomskimi enotami. Zaradi njihove oddaljenosti te objekte uvrščamo med čezneptunska telesa, ki vključuje tudi tista v še bolj oddaljen Oortovem oblaku. Danes poznamo več kot 1000 objektov v Kuiperjevem pasu, katerih premer večinoma ne dosega niti 100 km. V 20. stoletju so astronomi večkrat poskušali razložiti opažene anomalije v gibanju nekaterih nebesnih teles z obstojem neznanega planeta, vendar se je vsakič izkazalo, da so dejanski vzroki zanje drugačni. William Herschel, Urbain Le Verrier in Johann Gottfried Galle tako ostajajo edini člani elitne skupine, ki so odkrili nov planet v Osončju. To pa bi se lahko kmalo spremenilo. Če gre verjeti ameriškim znanstvenikom, smo na pragu odkritja novega, devetega planeta, za katerega vemo, da obstaja, kako velik je in kakšna je njegova tirnica okoli Sonca. Težava je le v tem, da ga zaenkrat še nihče ni videl. Iskanje neznanega planeta v 21. stoletju se je začelo leta 2003, ko je skupina astronomov pod vodstvom Mikea Browna naznanila odkritje pritlikavega planeta imenovanega Sedna po inuitski boginji morja. Na prvi pogled je Sedna spominjala na številna druga telesa v Kuiperjevem pasu in je približno trikrat manjša od Plutona. Vendar je njena tirnica izjemno nenavadna. Sednina razdalja od Sonca se giblje med 76 in kar 937 astronomskimi enotami, njen obhod okoli naše zvezde pa traja več kot 11.000 let. Njena tirnica je tudi močno nagnjena glede na ravnino ekliptike, kar pomeni, da se Sedna nahaja daleč izven Kuiperjevega pasu v skoraj praznem prostoru, kjer se skoraj nikoli ne približa drugim nebesnim telesom. Ko so astronomi leta 2012 in 2015 odkrili še dve čezneptunski telesi s podobnima tirnicama, so vsa tri telesa uvrstili v poseben razred, ki so ga poimenovali kar sednoidi. Afeli, enega od njih, se nahaja na razdalji kar 2106 astronomskih enot od Sonca. Njegov obhod okoli naše zvezde pa traja skoraj 36.000 let. Od leta 2016 poznamo 27 teles z ekstremnimi tirnicami, vendar 24 od njih zaenkrat še ni uvrščenih med sednoide. Astronomi so danes mnenja, da obstaja prav poseben razlog za to, da so si tirnice sednoidov tako podobne. Vzrok naj bi bil izgubljeni orjak z maso, ki mu omogoča, da ob redkih srečanjih z manjšimi telesi lete izstreli oddaljene kotičke Osončja. Tako astronomi iščejo izredno oddaljen deveti planet, za katerega ocenjujejo, da je kar 5 do 10 krat težji od Zemlje in ki bi naj okoli Sonca potoval po tirnici z veliko polosjo okoli 460 astronomskih enot. Obstaja več razlag, kako naj bi se deveti planet sploh znašel v teh temnih predeljih Osončja. Nekateri predlagajo, da gre za jedro orjaškega planeta, ki ga je Jupiter izstrelil v daljave v obdobju, ko se je Osončje šele rojevalo. Spet drugi so prepričani, da bi planet lahko izvorno pripadal eni izmed zvezd iz zvezdne kopice, v kateri je nastalo tudi Sonce, ki pa se je sčasoma razpršilo.
Sonce bi naj torej ta planet preprosto ukradlo neznani zvezdi. Astronomi so se že pred leti podali na lov za devetim planetom in brez uspeha. Iščejo namreč drobno bledo piko na črnem ozadju, ki se izredno počasi premika glede na okolične zvezde. Imena tistih, ki jim bo uspelo to veliko odkritje, bodo služile kot zgled številnim prihodnim generacijam mladih radovednežev.